Ja, dober dan, danes smo nedelja, 11. mali travan, tlele smo pred Kranjskim sodiščem, tukaj je pa en rondo, na nov narejen in glejte, kaj je v sredini. Bitcoin so dali v sredino. To je to, Bitcoin. To je priprava ljudi na čipiranje, na digitalni denar. To je svetovni natek, to je še zadnja poteza, ko hoče ljudi nategniti za digitalno valuto. Denar ima kritje v zlatu, tale bo imel pa v blefu.